8. junija obeležujemo državni praznik, dan Primoža Trubarja, ki se je rodil na ta dan leta 1508. Ohranjanju spomina in zapuščine na avtorja prvih natisnjenih knjig v slovenskem jeziku so se pridružili tudi člani Društva upokojencev Semič. Na dogodku je svoj literarni prvenec predstavila Lidija Basarac-Jurmanova. Naslov knjige, ki jo je izdala lani, je Med trohnobo in spomini. Govori pa o zgodbah ljudi, ki so živeli včasih v moji vasi ali v bližnji okolici. To so tragične zgodbe, vesele, žalostne, trpljenje, strast, ljubezen, vse v zvezi s tem. In te zgodbe sem pobirala spotoma, ko sem rasla. Se sem jih poslušala ob večerih, ko so se srečevali strici in tete in vujci pri nas doma, in ko sem slišala tisti znani stavek, ki deca več spijo, sem postala še bolj pozorna. Saj sem znala, da prihajajo najbolj sočne zgodbe na plano. V času, ki je minil med slišanim in zapisanim, zgodb ni pozabila. Nekatere so me pretresle, nekatere so me nasmejale, ne vem, ostale so. Moram reči, da so te zgodbe z mano rasle in sem ves čas imela občutek, da bi jih morala zapisati in s tem postaviti nekak spomenik ali pomnik tem brezimnim ljudem, ki na njih samo spominja še ali sled na pokopališču ali pa v ustnem pripovedovanju. Knjigo je pisala več let, intenzivneje zadnjih 5 let. Na 270 straneh je zajetih več kot 20 zgodb. Če opišem zgodbo Pismo, to je ena najkrajših zgodb, piše ženska, ki se je preselila v mesto za služkinjo, piše pismo svojim staršem in svoji sestri, v bistvu, kako je težko živela, s čim se je sopadala, s kakšnimi težavami, da ni imela denarja, da ni imela podpore, in zdaj na koncu, ko je v srednjih letih zbolela, se jim oglaša in jim pošilja sporočilo, da jim nič ne zameri, ker je morala od doma, da tako je pač moralo biti. Naj poskrbijo zase in za družino, nekaj denarja še pošilja, vendar da se s tem tudi poslavlja. Pisateljica iz Tanče Gore je od mladega rada brala in pisala, s to knjigo pa skrbi tudi za ohranjanje kulturne dediščine. Namen te knjige je bil med drugim tudi, ker je pisana delno v narečju, ohranitev narečnih besed, običajev, ki so bili in so zdaj trenutno mogoče že malo v zatonu, recimo koline ali kakšni poroke, pogrebe in tako dalje, kakšni večji dogodki, in ohranitev starih pregovorov, ki so bili v rabi, pa jih je recimo življenje že izločilo, in trenutnih pregovorov, ki še obstajajo živi med ljudmi. Belokranjska pisateljica je sicer vsestranska umetnica. Ukvarja se z različnimi ročnimi deli in tudi slikanjem.